Ej, folk, kako ste kaj? Ker jaz sem fucking jezen. Zakaj, boste vprašali? Posnel sem video, ker sem šel čez vse logote, ki ste mi jih poslali za natečaj. Bilo jih je več kot 200. No, vsaj sem mislil, da sem ga posnel, ker moj računalnik je očitno nehal snemati pri 13 minutah. Jaz sem vse skupaj snemal par ur! In trudil sem se biti prijazen do logotov, ki se to niti približno niso zaslužili, zdaj, ker so jih narisali neki netalentirani otroci. Še šparal sem si vse logote, da ga bom prvič gledal skupaj z vami in da bo ja čim bolj pristno vse skupaj. In ta pofuka računalnik od kurca se odločil, da bo se skupaj kar pojedu naenkrat, jebem mu mat. V glavnem, pol sem se pomiril in sem se odločil, da bom posnel rajši samo ožji izbor logotov, ki ste mi jih poslali in izbral enega zmagovalca, ki si je prislužil teh neverjetnih 100 evrov. No, gremo kar po vrsti. Prvi je bil ta logo, moja glava na mikrofonu. Tam je všeč, ker je bil dejansko mi podoben. Tako po obrazu, kot po tem mikrofonu, ki ga zadnje čase uporabljam. Še nek tak pogled, kot da neki tuhtam in zavijam z očmi hkrati. Res zabavna slika, ampak nekako me ni asocirala na moj kanal, ne vem zakaj. Iz nekega razloga, ki ga ne znam čisto utemeljiti, mi ful bolj deluje kot logo za nek podcast. Ne vem, mogoče pa začnem snemati podcaste, da ga imam kje uporabiti. A ja pa, zakaj imam črne lase na tem logo tu? No, naslednji logo je tale risba, ki me je kar nasmejala, po pravici povedano. Jaz narisam s krono ali pa s polžem na lasih, ki mi je napisal gor beden. Zakaj polž? Namigovanje, da sem malo počasen slučajno? Mislim, duhovita slikca, ampak ne vem, če zgledam lih jaz na njej. Barva las ni prava, oblika glave je malo čudna. Sej vem, da je karikatura, ampak bi rabil vseeno nekaj, kar me malo predstavlja. Potem tam je bil še kar všeč, ker je ful preprost, čist in eleganten. Lepo je narejen, pa še spominja na logo od Legwagon, ki so eni izmed mojih najljubših bendov. Problem je samo, da je malo preveč generičen, ker ime Marko vseeno ni lih ful redko. Vseeno mislim, da bi rabil nekaj malo bolj specifičnega zame, da bi lahko bil moj logo. Pol ta je spet ful lepe nastaven, samo ta napis od zadaj mi je malo čuden. Pride ven Mar Real. Ne vem, lahko bi bilo sej Real, da pride Žerjal na koncu, pa na začetku Okra, da pride Marko za nazaj. To mi je malo čudno, moram priznati, da del mojega imena manjka. Pol tega mi je postal kapitan, ki ga poznam, tako da je bil avtomatsko diskvalificiran. Ampak še vedno je zabaven logo, tako da si zasluži biti v videu. Veš, Žerjal iz besede Marko, ki dviguje logo bedno. Kar zabavna kombinacija. Pa še ena varianta, kjer je Marko in Žerjal oboje notri in je E od Žerjal tudi M od Marko. To je bila moja ideja. In logo od YouTube ima kot protivtež. To je bila njegova ideja. Ampak ta ne more zmagati, ker ne morem nagraditi kar enega mojega kolega. In pa tudi, ker eni drugi logoti so bili še boljši. Tako da, gremo kar naprej. Tam je bila všeč na prvi pogled, ker je ful dinamična. Samo pol ne vem. Ta game plan od zadaj s puščicami nima liki ful veze lih z mano. Pa moj obraz je malo preveč rdeč mogoče, ampak tako ne vem, zabavno in udarno. Kar v redu poskus, ampak za logo me mogoče vseeno ne prepriča. Ta je ful pisan, ful ma stvari, ful ma internih štosov. Noga iz bolha videa, pleskavica za Pleskoviča, trenutni simbol za demonetizacijo, metronom, tapkanje, konj, kar umetnost, stol uvičer, ki ga lahko dobite za 15% popusta z mojo kodo Marko Z. Se opravičujem, sem mogel. Ta mi je bila res všeč, edini problem je, da je malo preveč stvari in ne vem, če bo to se videlo na logotu. Je pa še vedno cool slika in mogoče bom našel kakšno drugo rabo za njo. Ta mi je bila kar zabavna, ker je precej tako psihadelična. Zgleda kot da je del nekega videospota od Pink Floyd ali pa da je nekdo narisal na gobicah. Je kar zanimivo, čeprav mogoče barvni kontrast je malo prešvoh. Pa te pikice malo zgledajo, kot da imam mravlje v očeh. Ni zmagalo, ampak simpatično. Okej, to je pa ful dober logo in ful dober dizajn, moram reči. To
je po moje najbolj profesionalno narejen izdelek, kar sem jih dobil v celem natečaju. In ne samo logo, zraven sem dobil še celo seminarsko nalogo, zakaj je bil tako narejen. Ta logo ni dovolj dober samo za moj kanal, ampak za kakšno dejansko podjetje. In to je mogoče tudi malo problem, da je že malo preveč lep za me dejansko, ker ta logo je dodelan do potankosti, medtem ko stvari, ki jih jaz delam, niti ne. In čeprav je estetsko super, mislim, da me vseeno premalo predstavlja, da bi lahko zmagal. Potem ta, tam je bila tudi kar zabavna, moram reči. Malo edino za časom, ker na tem fotelju napihljivem že ful časa ne snemam več. Pa tudi malo preveč spominje na prejšnji logo, jaz sem tukaj se on iskal nekaj bolj novega. Pa zakaj črni lasi spet? Folk, jaz imam dokaj svetle lase drugače, odkje imam to? Okej, okay, wow. Ne vem, zakaj si delujem kot nek bizantinski cesar na tej sliki. Na mesto Ivan Grozni, Marko Bedni. Res mi je zabavno, malo zgledam, kot da sem vzet ven iz neke dejanske pravljice. Zabavna slika in tukaj mislim, da sem si res tudi podoben, samo kot logo mislim, da vseeno ni to to. Vseeno pa definitivno cenim trud, ki gre v take stvari. A tukaj sem malo preveč posončen, glede na to, da smo trenutno v karanteni. Drugače pa mi je dejansko nekam podoben, bravo. Malo manumen izraz na obrazu, tako da ja, res me zadane. Je zabaven in enostaven logo, ampak se bojim, da ni zmagovalni. Ta je zabavna pol. Prvo sem mislil, da je samo malo photoshopirana slika mene iz Instagrama, ampak pol sem videl, da so mi dodali še pištolo v roko, da zgledam bolj psiho. Ok, je že boljše. Edino, zakaj je napis Bednik v tisti višini, kaj to kaj simbolizira? Aha, nekdo je opazil, da so mi všeč animeji, a? Bravo, bravo, ta je cool. Všeč mi je, da imam na svojem logu tu sliko samega sebe na majici, da se ja vidi, ko sem sam všečen. Well played. Edino, kar manjka tukaj, da se mi zdi, da se nisem dovolj podoben sam sebi, kaj ne? Lasi so spet črni iz nekega razloga. Pogled tudi ne vem, če je čisto pravi. Ne vem, ne znam čisto opisati, ker sem za nič umetnik. Tam je bil tudi zanimiv. Všeč mi je, ker je res drugačen od vsega ostalega in me tudi tako kar malo skine, se mi zdi. Moram pa priznati, da nekako se mi ne zdi čisto v mojem stilu. Malo bolj dubioza kolektiv mi izgleda iz nekega razloga. Okej, ko sem tega prvič videl, sem se začel smejati na glas. Bravo, lepa, ta je ful carska. Kombinacija mene iz slike z vilo in z videospota od zmelkov, zakon. Edino, kar mi ni bilo všeč, je, da je nekam neenakomerno narisana. Recimo tukaj, ko je krilo obrobljeno s ful bolj debelo črto kot vse ostalo. Pa tudi z logom je mogoče malo preveč kompleksno, čeprav imam pa eno drugo idejo za to sliko. Pol ta je bil ful blizu, da bi zmagal, ker je tako enostaven in čist. Samo napis, MŽ, pa strešica od Ž je krona iz mojega prejšnjega logota ukradena, tako kot sem jo jaz že nekje prej ukradel. Vse skupaj je obrobljeno z modro barvo, tako kot 3/4 mojih thumbnailov. Cool mi je, ker je poceni, enostavno in trash, tako kot jaz. Mogoče bi še krono naredil zlato, ampak to je pa to. Glavni razlog, zakaj ta logo ni zmagal, je, da bi sicer izpadel cool na mojem kanalu, ampak na raznih majicah in podobnem pa ne vem če. In zato dobi prvo mesto na tem natečaju in neverjetnih 100 evrov logo, ki mi ga je poslal Rudi Arčon. Na zdravje. Njegov logo je zmagal, ker je enostaven, jasen in ker mi je poslal 9 variacij, ki jih lahko uporabim tudi na mrču. In sem jih! Tako da, če bi radi nove šalce in majice z novim logotom, jih dobite na markozerjal.si/merch. Bravo, Rudi, čestitke za zmago in... Ne vem, tako dalje... Sorry, nimam dosti izkušen govoriti pozitivne stvari ljudem. Kaj pa si ostali mislite? Sem izbral pravi logo? Napišite mi v komentarje, da dobite lažen občutek, da tudi vaše mnenje šteje. Hvala tudi vsem ostalim, ki niste zmagali za sodelovanje. Bi vas nekako nagradil, samo ni keša trenutno. Ne vem, če ste opazili, ampak javne prireditve niso njih v modi trenutno, tako da en vir dohodka mi je usahno. Tudi kaj bi vam sploh poslal? Nove majice in šalce?
To potem ljudem dobesedno pošljem logo, zaradi katerega niso zmagali, da jih do konca življenja spominja na njihov neuspeh. Vem, ja, to bi bilo zakon, ampak žal res ni keša. Preden grem, mislim, da je tudi čas za nov video z bednimi oglasi iz Bohe. Tako da, če bi radi, da vas omenim v videu, mi samo zalepite link do kakšnega čudnega oglasa dol v komentarje. Okej, to je to. Lajkajte ta video in naročite se na kanal za več novih. Ajde, čau!